Spoštovane in spoštovani, začenjamo s prireditvijo ob 32. obletnici odločitve o slovenski samostojnosti Poljče 1990-2022. Slovenski svet, brate vse, kar nas je, sinov sloviče matere. Brate vse, kar nas je, sinov sloviče ma, sinov sloviče ma. Sosed bomejak, darojak, prosbom sad ne vrakle sosed bom, ne vrakle sosed bomejak. Dobar večer želim. Dve koronski leti sta nam preprečili, da bi lahko tu v Poljčah obeležili enega najbolj ključnih dogodkov na poti v slovensko samostojnost. A čeprav nas tu ni bilo, smo spomin na dogodke 9. in 10. novembra trdno zapisali v svoje srca in se nadaljavo v mislih spomnili na odločitve pogumnih poslank in poslancev Demosov. Nekateri so nocoj tudi z nami, ko so se pred 32 leti odločili o bodočnosti Slovenije. Ni bilo lahko. Usoda naroda je bila spoštovana in spoštovani v njihovih rokah. Zato ne preseneča skepsa, tudi strah. Oče samostojne Slovenije, dr. Jože Pučnik, je bil tisti, ki je vzpodbudil, da je padla dokončna zgodovinska pogumna odločitev. Slovenija bo postala samostojna, neodvisna država in o tem bo odločal narod. Hvala vam, spoštovane takratne poslanke in poslanci, za pogum. Zaradi vsega tega je edino prav, da se vsako leto, če se seveda le da, zberemo tu v Poljčah in negujemo spomin na ta veličasten dogodek, tolikokrat pozabljen, a za nas osamosvojitelje in za nas vse domoljube in za zgodovino slovenskega naroda zagotovo eden ključnih. Zatorej, spoštovane in spoštovani, dragi osamosvojitelji, dragi takratni poslanke in poslanci, cenjeni gostje, dobrodošli v NATO-vem centru odličnosti za gorsko bojevanje v Poljčah. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve s proslavo že leta prispeva, da ti zgodovinski dogodki niso pozabljeni. Zato k besedi vabim predsednika združenja, gospoda Lojzeta Peterleta. Lepo prosim. Spoštovani akterji in varuhi spomina na slovensko osamosvojitev. Vesel sem, da vidim tukaj ministre tiste vlade, ki je prevzela ključno operativno odgovornost za izvedbo osamosvojitve. Vesel sem, da vidim tukaj
poslanki Demosovega poslanskega kluba, poslanca in še ne vem, koliko je še drugih poslancev, ampak vseh smo zelo veseli, vse lepo pozdravljam v imenu našega združenja, ki se zaveda svojega poslanstva v teh dneh še posebej. Čeprav piše, tako kot piše, bi rekel, da tukaj, da je s tem odločanjem za samostojnost je malce bolj zapleteno, kot piše na tugor. Jaz bi začel, ne bi začel pri sanjah, deklaracijah, željah, ki so jih bila polna stoletja naše zgodovine. Začel bi pri Majniški deklaraciji, s katero je jedro Demosovih strank se je že postavilo na stran osamosvojitve, človekovih pravic in tako naprej. Ta deklaracija, ki jo prebral pesnik, je bila programska podlaga za program Demosa, ki je strnil k sodelovanju 6 demokratičnih strank. In če ne bi 8. aprila na prvih demokratičnih volitvah leta 90, slovenski volivke in volivci, ki so imeli prvič v zgodovini priliko, da se svobodno odločajo ali za samostojno državo, ali za kaj drugega, torej, če ti ne bi te prilike izkoristili in podprli Demos z njegovo državotvorno linijo proti temeljni listi, ki je želela, ki je zbrala skupaj stare politične sile z željo, da Slovenija nadaljuje v Jugoslaviji. Nekoliko spremenjeni, so rekli. Torej, če ne bi bilo tega zmage Demosa, ne bi bilo Poljč, ker Poljče so izjemna postaja na poti, izjemni mejnik na poti v samostojnost. Tudi o tem poslušamo različne razlage, ampak mene ne brigajo razlage. Ne briga me, kdo je koga, kdaj klical ali koga ni klical. Ampak ključna je odločitev. Tukaj smo se odločili, da gremo v plebiscit. Tukaj smo prevzeli odgovornost za to. To je bila podlaga, da smo se en mesec pozneje v takratni skupščini dogovorili z opozicijo, ki smo jo ponudili sodelovanje pri tem projektu, kako gremo na plebiscit. To, da smo takrat podpisali šefi strank oziroma poslanskih skupin, kako bomo šli na plebiscit, ni pomenilo, da so bili vsi za samostojnost. So bili pa vsi za to, da se zmenimo, kako gremo na plebiscit. In to je gotovo vplivalo tudi na izid plebiscita samega. In rad bi rekel še to, da veste, tisti dan so bile tukaj različne ideje. Eni so želeli ali predlagali, da bi proglasili državo takoj po tem, ko zvemo za rezultat plebiscita. Ampak sem vesel, da smo bili tukaj strani vlade, ljudje, in sem vesel, da tukaj sedita takratna ministra Bavčar in Janša, ki smo, tudi minister Rupel je bil tle, pa še kdo, smo povedali takrat Demosovi poslanski skupini, dokje smo prišli s pripravami in smo menili, da bi lahko prišli v velike težave, če bi že ob razglasiti plebiscita proglasili tudi državo. Jaz mislim, da smo ravnali izjemno odgovorno in da je na podlagi tega razgovora, te debate, prišlo do odločitve, kasneje tudi v zakonu, da se proglasi država najkasneje 6 mesecev po plebiscitu. Jaz sem vesel, da smo takrat tako govorili, kot smo. Seveda so bile dileme, seveda so bila tudi različna mnenja in tako naprej. Ampak bistveno je, da smo se odločili
in da nas je ta odločitev popeljala v zadnje odločitve, bi štev zraven tudi tisto srečanje 28. aprila na Brdu, kjer je Pučnik vsakega posebej vprašal, vsi za to, da gremo do konca. In smo se takrat še enkrat zavezali, da gremo do konca. Vesel sem, gospe in gospodje, dragi soborci, dragi veterani, dragi člani združenja, da smo takrat premogli vizijo, pogum, da smo bili pripravljeni na trenutek, ki bi se lahko končal tudi drugače. Zato danes tukaj... Zato je zame vsak dan, ko se zberemo tukaj, eno leto bi je odpadlo zaradi znanih razlogov, ampak vsak dan je zame prazničen. Vsakega posebej sem vesel, da vas tukaj vidim. Se opravičujem, gustite, nisem prašal, če te lahko citiram, ampak neki znani mož z breku partijske strani, ki je šel za mano ven, ko so izvolili vlado, on je šel pa za njim, ga je slišal, ki je rekel, ne boš zdržal niti 14 dni. Lejte, pa je že 30 let, je že malo več, ampak zdaj le se spet malce... Zdaj le se spet malce oblaki nabirajo, ampak kadar se oblaki nabirajo, se nam zavest dvigne, tudi volja, da kaj naredimo. In prejle smo se zmenili na zboru našega članstva, da se bomo odločno borili za obstoj Muzeja slovenske osamosvojitve. Ker ukinjenje tega muzeja, naj bo to domislica ministrice za kulturo ali levice, ali je to javni ali skriti del koalicijske pogodbe, to je udarec proti osamosvojitvi. In mi bomo tudi protestirali, če bo treba, še enkrat rečem, hvala tistim, ki so se že javili, ampak bomo videli, če se bo dalo po drugi poti doseči preklic te nespametne in žalostne odločitve. In lejte, mi smo prej obravnavali kar nekaj zadev, ki smo jih slišali, brali. Ne. Lani je nastopil nek zgodovinar po imenu Mikša v oddaji Vala 202 in je takole zaključval svoj nastop. Osamosvojitev bo trajala, oziroma o njej se bo govorilo, dokler ne bodo pomrli osamosvojitelji. Potem pa se o tem ne bo govorilo več. Vi ste tukaj, mi smo tukaj tisti, ki tovrstnega scenarija ne bomo dovolili in Slovenija ga ne bo videla. Naj živijo Poljče! Svetu razodival, dar iz ljubi.
Lepa. No, se unmo novinarju lahko povemo, če mi ne bomo večno živeli, pa ne bomo, naša dejanja pa bodo ostala večna. Upam, da si bo to zapomnil. Imamo še malo kratke učne ure. Jaz vem, da se pravzaprav vsako leto na nek način ponavljamo, ampak pač res obujamo spomine na tiste prelomne dni. Zato zdaj dobro poslušajte. Namen dvodnevnega posveta tu v Polčah je bil predvsem v tem, da se poslanci takrat vodilnega Demosa seznanijo vsemi tveganji in morebitnimi posledicami, ki jih bo v prihodnjih dneh, mesecih in morda celo se je slišalo desetletjih, kot so nam napovedovale svetovne velesile, doživljala Slovenija. Politiki pa jih bodo morali reševati in predvsem zagovarjati, ko bo navdušenje o samostojnosti prešlo v realnost. Pojavljali so se številni pomisleki in tudi dvomi. A ob politični in logični obrazložitvi posameznih strokovnjakov so bili predlagani sklepi o razpisu referenduma sprejeti z navdušenjem. Prav tako so visoko podporo navzočih doživeli tudi ostali sklepi in predlogi, ki so bili nujni za priprave in dokončno osamosvojitev Slovenije od vojaške, carinske in monetarne ter tudi ekonomske politike, ki so nujni za razglasitev državne samostojnosti Slovenije. Spoštovanje, spoštovani, sedaj pa vabim k besedi župana občine Radovljica, ki nas gosti gospoda Cirila Globočnika. Spoštovani visoki gostje, cenjene udeleženke in udeleženci slovesnosti. Dobrodošli v Polčah, seveda v občini Radovljica. Prav na našem območju so poslanci Demosa sprejeli sklep, ki je pripeljal do plebiscitne odločitve za samostojno Slovenijo. Od tedaj je minilo že 32 let. Vendar so spomini na naše enotno, pogumno in pa uspešno zgodovinsko dejanje še zelo sveži. K temu prispevajo tudi slovesnosti, kakršna je današnja slavnostna akademija, ki jo vsako leto pripravi Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. S spominjanjem in opominjanjem krepimo našo narodno zavest, domoljubje in pozitivne vrednote naše samostojne slovenske države. Ob sodelovanju za napredek je to pomembno za našo sedanjost in prihodnost, za dostojno in polno življenje vseh državljank in državljanov. Zato srečno tudi naprej. Želim vam prijeten večer. In tisoč noči, ki jih več ni. Če sploh ne veš, da so kdaj bili. Vse mile dan, ki skriv si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne bo. Zame tega nikda ne vidim.
Hvala lepa. Zdaj se bom pa tudi sam dotaknil ene teme, ki smo jo slišali prej na zboru, pa tudi gospod Peterlejo je omenil. Ne glede na zasluge, ne glede na storjeno, čas dela svoje. Ostajajo nam spomini, zasluge, a tudi če smo že malo trudni, nam ostaja ena velika naloga. Dejstva in spomine, domoljubje in vrednote osamosvojitve prenašati na mlajši rod. Ne samo izobrazba in materialna podpora ter ljubezen do družine. Mladim moramo v zapuščino in v doto dati ljubezen do domovine. Ljubezen do domače grude, do samostojne in demokratične Slovenije. In jih, preden prevzamejo našo zapuščino, tako kot dobri starši naredijo, naučiti, da jo cenijo in da jo tudi nadgradijo. Sedaj pa nam bo spregovoril član mladinske sekcije Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Triglav, Dominik Štrakl. Prosim. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane državljanke in državljani, članice in člani Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, predvsem pa spoštovani vsi tisti, ki ste novembra leta 1990 prispevali k najbolj pomembni odločitvi v času osamosvajanja. Z enotnostjo pred več kot 30 leti je slovenski narod vedel, kaj želi in dosegal največji uspeh v naši zgodovini. Dobili smo svojo državo, samostojnost. To je bil sveti čas, kot je bilo že večkrat povedano. Spoštovani, rojen sem v zmagoslavnem letu 1991, takrat, ko je nastajala in nastala naša država. Zato si v izredno čas štejem, da lahko spregovorim o tej zgodovinski dvorani, kjer je bilo pred 32 leti sprejeta pomembna politična odločitev poslanskega kluba Demos, ki je pripeljala do plebiscita, na katerem smo si Slovenci prvič in edinkrat v zgodovini sodbo pisali sami. Za to priložnost se vam iskreno zahvaljujem. V teh nekaj minutah, ki ste mi jih namenili, bi rad spregovoril o sporočilu in simboliki takratnega sestanka tu v Poljčah in nujnosti, da tudi danes potrebujemo pogum in sodelovanje. Prepričan sem, da danes ni dobenega dvoma več o tem, da smo se kot narod prav odločili. Slovenija je mednarodno priznana država in njen glas se sliši tako v Evropski uniji, Združenih narodih in Zvezi NATO.
Danes Slovenke in Slovenci živimo veliko boljše kot kadarkoli prej. Kljub temu pa se moramo na tem mestu, na tej točki, ko je Slovenija v 31 letih beležila kar nekaj uspehov in napredka v standardu življenja, vprašati, ali nismo česa spregledali, ali morda takrat na kaj pozabili, morda kaj ne naredili, kar bi morali. Če danes poprečnega osnovnošolca vprašaš, ali ve našteti kakšen pomemben datum ali dogodek v drugi svetovni vojni, bo to takoj vedel odgovoriti. Če pa ga vprašaš, ali ve povedati pomembne datume in dogodke v času, ko se je Slovenija osamosvajala, pa tega ne bo znal našteti. To tudi od dr. Jožetu Pučniku, očetu slovenske države, še ni slišal. Zato se moramo vprašati, ali smo v teh treh desetletjih samostojnosti res vse naredili prav. Podobno vprašanje se mi zastavlja, ko lahko dnevno spremljamo ideološke ustaline preteklosti, ko na državnih proslavah paradirajo zastave in simboli totalitarne države, ki nas je napadla in zaradi katere smo se tudi osamosvojili. Nekateri vodilni politiki pa se hodijo klanjati množičnim morilcem in njihove simbole častijo bolj kot naše lastne. Ali smo res vse naredili prav? Ali smo morda na kaj pozabili? Eden zadnjih takšnih dogodkov pa je ukinjanje Muzeja slovenske osamosvojitve. Vsaka normalna država se s ponosom spominja svojega nastanka in prepričan sem, da je ni države, ki bi ukinjala muzej lastne osamosvojitve. Današnja vladajoča elita dela ravno to. Zato še enkrat, ali smo res naredili vse prav in ali smo morda kaj spregledali? Spoštovane in spoštovani, kot dvomilijonski narod smo nekaj posebnega in tega se premalo zavedamo. Imamo svojo državo, ki smo si jo izborili. Marsikateri narod je nima. Imamo svoj jezik in bogato zgodovino svoje kulture. Premoremo najboljše športnike, znanstvenike in umetnike. Na marsikaterem področju smo vodilni. Vseeno pa priložnosti in potencijala ne znamo ali nočemo izkoristiti v politiki. Tam, kjer bi bilo potrebno, kot je to bilo na tem znamenitem in pomembnem sestanku leta 1990, ki se ga na tej preditvi spominjamo, to je sodelovanje in povezovanje za naše skupno dobro. Ampak Slovenija ni nastala zato, da bi v njej živeli sprti. Zato bo potrebno narediti korake naprej. Če smo lahko uspešni na področju športa, znanosti ter nekaterih drugih področjih, verjamem, da smo lahko kot narod uspešni v razvoju, blaginji in kvaliteti življenja. V tem, da je lahko Slovenija dom in domovina za vse Slovenke in Slovence. Dom, v katerem prevladujejo enakopravnost, poštenost, delovnost in enaka izhodišča za vse. Naj nas simbolika in zgled tistega znamenitega sestanka poslanskega kluba Demos v Poljčah opominja, da tudi danes potrebujemo pogumne odločitve. Predvsem pa potrebujemo sodelovanje in povezovanje ter iskanje skupnih kompromisov. To je tudi moje sporočilo. Kajti takrat je šlo za Slovenijo in tudi danes gre za Slovenijo. Gre za našo skupno prihodnost. To smo dolžni našim rodovom, ki prihajajo za nami in to smo dolžni vsem tistim, ki so žrtvovali svoja življenja, da lahko danes živimo v svoji državi in si sami določamo svojo pot. Iskrene čestitke vsem, ki ste prišli na to prireditev, da se lahko spominjamo teh pomembnih dogodkov v času samosvajanja in iskrena hvala vsem, ki ste takrat bili v tej znameniti dvorani in sprejeli pogumno odločitev. Kajti bila je pogumna. Hvala lepa. Povsod, kjer mi si že pogled, lepota zasanja da, ki najtiše lepši je svet, ki lepše je kot doma. Se s hribov daljave zazrem, prigričal dolin gora, v daljavi še modro še je kot doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo
Kjer sem doma, je vetrič veselo zapel, preletel je prek sveta in takih lepot ni našel nikjer, kot tule, kjer sem doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, srečni tu smo doma, Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugot kot le doma. Hvala lepa. A, viš, Dominik, koliko dela nas čaka. Kar zavihati rokave, pa začnimo. In ko se je ravno omenil doktorja Jožeta Pučnika, še ena zgodba, ki se jo tudi radi spominjamo in je seveda vezana na odločitve tukaj v Poljčah. Gre pa v tem primeru verjetno bolj kot ne za marketinško potezo dr. Jožeta Pučnika. Časopis Delo je namreč 10. novembra 1990 objavil novico, ki je v javnosti udarila kot bomba. Predsednik slovenskega Demosa, dr. Jože Pučnik, je na Ptuju povedal, da se bomo Slovenci odločili o samostojnosti Slovenije na plebiscitu 23. decembra letos. No, Jože Pučnik je potem povedal, da mu je novica pred novinarji ušla. Cenjeni osamosvojitelji, spoštovane dame, spoštovani gospodje. Slavnostni govorec na obeležitvi 32. odločitve, letnice odločitve o slovenski samostojnosti, je poslanec prve demokratično izvoljene skupščine, no vsaj enega dela recimo te skupščine, v letih 1990-92 gospod Vitomir Gros, lepo prosim. Poštovani, najprej poklon vsem, ki so se borili za samostojno domovino Slovenijo. Spoštovani župan gospod Ciril Globočnik, spoštovani predsednik Demosove vlade Republike Slovenije, gospod Alojz Peterle, z ministri, spoštovani Demosovi poslanci in člani združenja VSO ter ostali prisotni. Kot eden tedanjih akterjev pri osamosvajanju naše ljube domovine Slovenije, sem bil naprošen za nagovor na slovesnosti 9.11.2021 ob 31-letnici razglasitve datuma plebiscita. Nalogo sem sprejel. Nagovor sem pripravil, ker je slovesnost odpadla zaradi pandemije, sem bil ponovno naprošen za nagovor ob letošnji 32-letnici tega pomembnega dogodka. Zato sem nagovor zaradi spremenjenega stanja nekoliko razširil in popravil. Je pa sprejeta naloga težka. Kajti, kot med drugo svetovno vojno se pri nas ponovno razpihuje sovraštvo in nestrpnost. Poziva se k preganjanju in celo k smrti. Poskuša se ustvarjati anarhija in kaos.
Poziva se k uporu in nespoštovanju zakonitih predpisov in namerno se meša pojme. Resnica, laž, svoboda, nesvoboda, pravičnost, nepravičnost, morala, nemorala, sožitje, nasilje, zakonitost, nezakonitost, človekove pravice in njih zloraba, blaginja, revščina, napredek, propadanje in podobne. Same nečednosti komunizma tik preden s skrajnim nasiljem, lažmi in kosmato vestjo izsili neomejeno samovladje. To pot v času velike zdravstvene nesreče svetovnega obsega. Točno tako, kot so slovenski komunisti v času druge svetovne vojne izkoristili veliko nesrečo slovenskega naroda in njegovo razkosanje med štiri nacifašistične okupatorje, pri čemer so izdatno pomagali. Zdi se, kot da so komunisti in njim naklonjeni apokaliptični jezdeci ponoreli in kot da so opustili svojo dosedanjo politično mimikrijo, razen seveda laži, čež da so demokrati. Nedvomno so slovenski komunisti odvrgli lažne maske, ki so jih dogovorno nosili vse od svojega zadnjega, jokavega, zveznega, ju-partijskega kongresa. Da bi v javnosti ustvarili lažen privid svoje spremembe v demokratičnost. Skratka, maske so padle. Po svojem preskušenem scenariju skušajo zanetiti neke vrste prikrito državljansko vojno, ko vsakdo sovraži vsakogar. Slovenci takim poskusom ne smemo nasesti. Delajmo zavzeto vsak na svojem delovnem področju, saj bo navedena družbena kuga prej ali slej izvenela v prazno, bo pa pustila neljube posledice. Govoriti o dogodkih izpred manj 30 let tudi ni lahko. Veliko je bilo že povedanega, a je marsikaj treba ponoviti. So pa tudi stvari, ki niso bile povedane, a jih je prav tako treba povedati. Tudi, če komu niso ljube. Povedati tudi neljube stvari, a po resnici pomeni svobodo. Svobodo, za katero smo se borili. Tudi za svobodo svoje domovine Slovenije. Torej po vrsti. Koalicija Demosa s Slovensko obrtniško stranko, kmalu po volitvah 90 preimenovano v liberalno stranko, je potek osamosvojitvenih dogodkov premišljeno stopnjevala in preko svojih poslancev in Demosove vlade udejanjala. Po vrsti takole. Od zmage na volitvah. Preko sprejetja deklaracije o suverenosti Republike Slovenije 2. malega srpana 1990 po predlogu liberalne stranke na skupni seji skupščine z aklamacijo. S prisilitvijo komunistov in njihovih satrapov na nočnih sestankih pri predsedniku Republike v vladni palači na Gregorčičevi ulici na pristanek na mednarodno normalne plebiscitne pogoje. Z določitvijo datuma plebiscita zaradi predhodno že sprejete deklaracije o suverenosti Republike Slovenije, pravzaprav referenduma, na dan 23. grudna 90 na sestanku Demosovih poslancev v Poljčah dne 9. listopada 1990. S takojšno Pučnikovo javno razglasitvijo datuma plebiscita. Z uspešnim plebiscitom, ko je 93% volivcev zmagoslavno rodilo svojo samostojno, od nikogar odvisno domovino Slovenijo. Z določitvijo nalog za uspešno razdružitev od Jugoslavije in z na predlog liberalne stranke sprejetega 6-mesečnega roka za
izvedbo pogojev in za razglasitev popolne samostojnosti Republike Slovenije. Gospod Peterlej je že prej to natančno razložil. S pripravo in sprejemom za osamosvojitev najnujnejše zakonodaje, za izdajo lastnega denarja, za razglasitvijo popolne samostojnosti Republike Slovenije in na koncu še s čisto zmago v sicer kratki, a učinkoviti osamosvojitveni vojni, trajajoči do odhoda zadnjega okupacijskega jugovojaka iz Slovenije, iz koprskega pristanišča 25. Vinotoka 1991. Ko smo vse to uspešno prestali in zmagali v sicer kratki, a učinkoviti vojni, ki je dejansko trajala od odvzema prestežnega dela orožja teritorialne obrambi, tedanje slovenske vojske, do odhoda zadnjega tujega vojaka iz Slovenije, smo po zmagi po nepotrebnem pristali na za nas sramotni od Evrope diktirani Brionski sporazum. Tedaj podpisa tega sramotnega dokumenta od nas ni pričakoval nihče. Vsiljevali pa so nam ga predvsem slovenski umahljivci vseh barv, zlasti tisti z rdečimi niansami. Na srečo se je dobro izteklo. Postavlja se vprašanje, kaj pa se je dejansko dogajalo v Poljčah tistega usodnega dne? Na sestanku Demosovih poslancev v Poljčah sta bili takrat na dnevnem redu predvsem dve najpomembnejši stvari. Dokončna osamosvojitev s potrditvijo na ljudskem glasovanju in lastninska preobrazba. Poslanci smo na sestanek prišli z jasnimi stališči, kaj in kako bomo sprejemali. Kasnejša sklicevanja nekaterih na neobstoj zapisov dogajanj, trditve nekaterih, češ da so poslanci prišli v Poljče nevedoč za predhodne dogovore in da naj bi bili na dogajanji presenečeni in preplašeni, so neresnične in zlonamerne. Kot takrat prisotni nisem zaznal nobenega strahu, le rahlo umakljivost nekaterih. Da ni bilo strahu, so Demosovi poslanci potrdili s svojo burno in odločno reakcijo na izjave svojega zunanjega ministra. Ta je na sestanek v Poljče prišel zvečer, pred poslanci ni odložil ne suknje, ne dolgega rdečega šala, ne prižgane pipe. Neposredno po srečanju z italijanskim zunanjim ministrom Gianijem De Michelisom. Po čigavem nalogu? Tik pred tako pomembnim sestankom Demosa govoril je, češ, da Evropa slovenske osamosvojitve ne bo ne podprla, ne priznala, ker da želi stabilnost na svojem jugovzhodnem koncu. Da zato za osamosvojitvijo ne bo nič. Skliceval se je celo na neko iz Združenih držav Amerike prijeto pismo, domnevno prijeto tamkajšnjega državnega sekretarja za zunanje zadeve Jamesa Bakerja, s katerim je mahal pred poslanci in zatrjeval podobna ameriška stališča. Na mojo zahtevo, da naj poslancem to pismo pokaže, ga ni pokazal. Temveč ga je vtaknil v žep in predčasno odšel. Demosovi poslanci so po kratki, burni in odločni razpravi ministrove pomislike in dvome gladko zavrnili in svoje odločitve potrdili. Vedeli so, da take prilike za samostojnost Slovenci ne bomo imeli nikdar več in da ni mesta ne strahu, ne umahljivosti. Italijanski Gianni, kasneje v Italiji kazensko preganjen, in naš minister sta skupaj z Jamesom pogorela. O dogajanjih se je vodil zapisnik, ki mora biti v Demosovem arhivu. Tudi posamezni poslanci so pisali svoje zapiske.
Najmanj poslanec Kramarič iz Tržiča je predvsem v osamosvojitenem delu sestanka sestavil svoj dovolj natančen zapis. Tudi liberalna stranka je v obeh delih sestanka po svojih poslancih sestavila podroben zapis, ki ga hrani v svojem arhivu in pri avtorjih. Tako so verjetno storile tudi vse druge Demosove stranke. Ker je bilo v dvorani ozvočenje, sem prepričan, da obstaja tudi zvočni zapis kot pomagalo pri pisanju zapisnika. Vse se je vedelo in se še sedaj ve, v čigavo korist se torej skriva dokumente. Zato je sklicevanje na neobstoj zapisnika in zapisov iz Polč neresno in neresnično. Končno se tudi ve, kdo je pisal zapisnik in kdo je bil zadolžen za Demosovo dokumentacijo. To sta bila poslanca Zagožen in predvsem Hribarjeva, ki arhiva kasneje ni izročila v Demosovega kluba poslancev določeni poslanki Angelci Žerovnik, ki zato ni mogla pripraviti zgodovine Demosa. Prav bi bilo, da se ugotovi, kje je Demosov arhiv oziroma, da se poslanka Hribarjeva izjasni, kam ga je dala. Da ni morda Demosov arhiv namenoma izginil, da se bo smelo v Demosu pisati poljubno in kakorkoli. In da bi še naprej o Demosu in o osamosvojitvi Slovenije govorili in pisali njuni tedanji izraziti nasprotniki z neresnicami in opravičevanje takratnih komunističnih nasprotovanj o osamosvojitvi. S ciljem, da bi ljudje pozabili na njihovo trmasto vztrajanje v propadli državi z vedno novimi, več ali manj abotnimi idejami. Demilitarizacija Slovenije, federacija, konfederacija, konfederacija s Hrvati, Unija, gospodarska skupnost kot EGS, obdonavska federacija, balkanska federacija in še mnogo podobnih idej. Po dolgi razpravi smo poslanci na predlog liberalne stranke z veliko večino zavrnili uničujoč predlog zakona o lastninskem preoblikovanju podjetij sestavljavcev Menzingerja, Simonetija in Koržeta s pomočjo zloglasnega Saksa, ki je bil še slabši od slabega, kasneje sprejetega zakona. Poslovodjem je predvideval dodeliti 5% lastniškega deleža in 100% upravljavskih pravic. Dotedanjem večinoma komunističnim direktorjem bi s tem pravzaprav izračili družbeno, nikogaršno lastnino v podjetjih v neomejeno posest in oblast. Na predlog Ivana Umana so poslanci določili komisijo, ki je iz razprave povzela večinska mnenja, da jih vlada kot priporočila uporabi pri pripravi novega zakona. Tedaj je bilo ugotovljeno večinsko mnenje Demosovih poslancev, da je izvedba preobrazbe družbene, torej nikogaršne lastnine, pomembnejša od spremembe ustave. Kajti ustava se lahko ob zadostni politični volji spremeni kadarkoli. Lastnine pa se brez zloglasnih in nasilnih revolucionarnih prijemov ne more nikoli več spreminjati. To sem povedal zaradi tega, ker se kar naprej pozablja, kaj se je z lastnino dogajalo in kar naprej se lažne vesti med ljudstvom pojavljajo, češ kdo je kriv za to. Komunisti so krivi. Najvažnejša stvar pa je bila tedaj odločitev oziroma določitev dneva ljudskega glasovanja, plebiscita oziroma referenduma o samostojnosti Republike Slovenije. Glede na predhodne razgovore Demosovih strank je bil zavestno predlagan in sprejet predlog, da se glasovanje izvede na dan 23. grudna 1990, torej tik pred Božičem,
Ta dan je bil izbran in določen zato, ker so takrat Slovenci večinoma doma, tudi tisti, ki delajo v tujini. To je bil glavni razlog za izbor datuma glasovanja, saj smo takrat razumeli, da so zdomci in Božič praznujoči večinsko domoljubni in naklonjeni samostojnosti svoje domovine. Ko je bil datum določen, je predsednik Demosa Jože Pučnik javnosti naznanil datum referenduma. To je storil nemudoma po posvetu z nekaterimi najbolj trdnimi Demosovimi poslanci. Odšel je iz Polč, še preden bi mahljivci na sestanku, uradno sicer seminarju, uveljavili od nekaterih govorcev napovedano grozečo nevarnost, češ da Demos sam ne bi smel objaviti določitve datuma ljudskega glasovanja o samostojnosti Slovenije, da se ne sme uporabiti politike izvršenih dejstev, da si nihče ne sme lastiti zaslug za osamosvojitev, kar je znotraj Demosa najbolj ognjevito zagovarjala prav poslanka Hribarjeva. S svojim odločnim ravnanjem je Pučnik preprečil možne neskončne zaplete. Prvič v slovenski zgodovini je Slovencem omogočil ponosno in preudarno odločiti v svoji usodi, skoraj soglasno. V tem je genialnost te Pučnikove poteze. Kaj pa je Slovenija dosegla v 30 letih in kaj še ni? 30 let za državo je in ni dolga doba. Primerjati moramo naši pretekli domovini. Kraljevina Jugoslavija je trajala približno 23 let z obema državama SHS vred. Komunistična Jugoslavija pa 46 let, če zanemarimo kratkotrajne medvojne nacifašistične okupacijske tvorbe na naših tleh. Mussolinijeve Italije, Hitlerjeve Nemčije, Hortijeve Mađarske in Paveličeve NDH. In italijansko okupacijo slovenskega ozemlja med obema vojnama. Glede na dosežena leta, torej lahko rečemo, da je naša domovina odrasla in da je človeško gledano v svojih najboljših letih. A vendar je treba narediti nekakšno bilanco doseženega in nedoseženega. Slovenija je dosegla svojo popolno samostojnost, brez kakršnekoli odvisnosti od kogarkoli. Pravzaprav je postala samostojna država že s prejemom deklaracije o suverenosti Republike Slovenije. Neverjeten je bil popoln uspeh Slovencev na plebiscitu. Vse to je fantastičen uspeh, če pomislimo, da je od nekaj tisoč narodov na svetu do tedaj uspelo ustanoviti svoje države manj kot 200. Svobode in samostojnosti nam ne more vzeti nihče več. Uspeh je tudi, da je svojo popolno samostojnost uspela doseči po poti razdružitve, ki je mednarodno priznan način delitve države, in ne po poti odcepitve, ki je mednarodna skupnost praviloma ne priznava. Tedaj so mnogi, predvsem komunistično usmerjeni politiki, zagovarjali odcepitev kot način osamosvojitve. Tak način osamosvojitvenega postopanja bi bil za Slovenijo usoden, tako kot je bil usoden za kraljevino Katango v Kongu. Mnogi še danes govorijo o odcepitvi, kljub opozorilom, da nam taka zatrjevanja lahko škodijo. Je to namerno? Samostojnost po poti razdružitve smo lahko dosegli tudi zato, ker slovenska državnost obstaja že od nekdaj. Od Norika, plemenske zveze kralja Sama, Karantanije, Vojnomerove Karneole, Kranske, Pribinove in Kocleve Panonije, od Vojvodin Kranske, Koroške, Štajerske in Grofije Goriške,
iz katerih je Avstrija črpala svojo državnost in ki so bile izvorne državotvorne kronominske dežele Avstro-Ogrskega cesarstva. Ne nazadnje tudi zaradi dedne nasledstvene pogodbe med celjskimi grofi, Slovenci in Habsburžani. Zaradi delnega dednega nasledstva Habsburžanov po slovenskem plemstvu. In končno preko države Slovencev, Hrvatov in Srbov, ki je nastala leta 1918 po odvezi cesarja Karla svojim narodom. Države Srbov, Hrvatov in Slovencev, ki je nastala z združitvijo prvotne SHS Kraljevino Srbijo. Kraljevina Jugoslavije in povojnih DFJ, FNRJ in SFRJ. V vseh teh državnih tvorbah je bil slovenski narod konstitutivni del, kar vse je svetovni javnosti bolj poznano kot domači slovenski. Sploh pa ne smemo pozabiti, da tvori del ustave Združenih držav Amerike prav izrek ustoličevanja slovenskih vojvod na Gosposvetskem polju na Koroškem, ki se je do leta 1414 vršil v slovenskem jeziku. In da smo bili Slovenci zadnji branik Evrope pred turškimi upadi, v bitki pri Sisku so namreč kranjski arkebuzirji Adama Raubarja in kranjska vojska Andreja Torjaškega dokončno razbili turške sanje po osvojitvi Evrope. Kljub nasprotovanju mnogih smo uspeli oborožiti slovensko vojsko in učinkovito zmagati v kratki vojni, ki pa je trajala bistveno dlje, kot mnogi mislijo. Vojna se namreč ni začela šele z odkritim napadom po razglasitvi samostojnosti, temveč mnogo prej z roparskim zasegom dobršnega dela orožja slovenske teritorialne obrambe, tedaj slovenske vojske, končala pa 25. vinotoka 91. z odhodom zadnjega vojaka iz Kopra. Tudi to je bil slovenski uspeh, ko so slovenski župani prisilili predsednika Kučana, da je sicer nerad uradno nastopil zoper oddajo preostanka slovenskega orožja jugoarmadi. Vsekakor pa je najpomembnejši uspeh Slovenije, da je uspela konsolidirati gospodarstvo, ki se je v precejšnji meri še pred osamosvojitvijo odtrgalo od razpadlega jutrga in se pravočasno navezalo na zunanje trge. To je po osamosvojitvi omogočilo domovini zadovoljive finančne vire, da je mogla vzdržati pritiske tuje in domače. Tega na srečo ni mogla preprečiti niti divja privatizacija, predvsem rdečih tajkunov, pravzaprav rob narodovega gospodarstva, niti namerno povzročeni stečajni plaz, niti tedanji domači medijski pogromi zoper lastno domovino v stilu vsem poznanega radijskega napovednika Dobro jutro, revščina. Uspeh je tudi, da se je država vsaj delno demokratizirala, sprejela novo demokratično ustavo, ustavne amandmaje k njej, vsaj na videz bolj demokratično zakonodajo, tudi tisto za popravo krivic, ki jih je storil pretekli komunistični režim. Pa čeprav je v njej ostalo še precej zastarele pravne nesnage iz časov komunistične Jugoslavije, zaradi česar v slovenskem pravosodju in v upravi v dobršni meri vladajo dvoličnost, kaos, nepotizem in klientelizem, ki se na žalost celo stopnjujejo. Slovenci smo glede na številčnost postali eden najuspešnejših narodov v športu. Roman Vladimirja Bartola Alamut je postal svetovna uspešnica. Letos umrli skoraj 109-letni Boris Pahor je kot mislec in pisatelj neke vrste svetovna ikona. Slovenska znanost in tehnološka inovativna slovenska podjetja so v svetu prepoznavna in uspešna in spoštovana.
Uspešni so na vseh mogočih področjih tudi Slovenci, ki so odšli v tujino, ker doma še ni bilo ugodnih pogojev za njihov razvoj in obstoj. Vsekakor je eden večjih dosežkov 30-letne jubilantke, da je država očistila pretekle onesnaženosti in Slovenijo uvrstila med najčistejše, da je Slovencem omogočila dober standard, kakršnega doslej nismo imeli še nikoli. In ki je omogočil, da so naselja, stavbe, okolica in infrastruktura urejeni kot še nikoli. Skratka, poskrbela je za svoje ljudi. Seveda je Sloveniji ostalo tudi marsikaj doslej nedoseženega, čeprav bi tudi to lahko dosegli in bi zmogli opustiti tudi vse tisto slabo, kar je ostalo iz preteklosti, z malo več volje in spravljivosti. Upal sem, da bo državni zbor določil nov resničen praznik upora proti okupatorju 13. velikega travna, ko je leta 1941 v prvem spopadu slovenskih odpornikov s fašističnim okupatorjem na Mali gori pri Ribnici padel Danilo Zelen, vojaški poveljnik Tigra. Vendar tega ponovno državni zbor ni zmogel storiti. Zato še vedno praznujemo vsiljeni nam 27. mali traven, april. Ko je bila leta 1941 ustanovljena protiimperialistična fronta PIF proti kasnejšim zmagovalcem zaveznikom. Zaradi česar je to dejansko praznik zavezništva komunistov s Hitler, Stalinovo vojno navezo s silami vsi. Kajti leto in skoraj dvoletno medvojno kolaboracijo komunistov z nacisti pomeni ta razvpiti praznik. Kot edini na svetu kolaboracijo z nacisti 77 let po vojni praznujemo le še mi Slovenci. Duh vojne kolaboracije komunistov z nacisti je še vedno premočan. Tako kot sejanje strahu med nasprotnike te kolaboracije in sejanje laži in obrekovanj proti Tigru. Molko Tigru bo treba prekiniti in popraviti zlagano zgodovino. Tigrovcem se bo morala slovenska oblast upravičiti za vse te gobe, ki so jim jih storile njene predhodnice. Slovenci moramo biti ponosni na Tigrovo borbo proti fašistom. Kot prvo v Evropi. Resnico o Tigru moramo svetu razložiti, kot je to storil takoj po vojni angleški zgodovinar Taylor. Šele potem nas bodo mogli zavezniki vabiti na prireditve v počastitev konca druge svetovne vojne, na primer v Normandijo. Slovenija ni uspela popraviti lažne zgodovine o naši preteklosti, ne daljni, ne bližnji. Tudi šolstva, ki našim otrokom še vedno predava zlagano zgodovino, ni uspela povsem demokratizirati. Prav pravosodnega sistema ni prilagodila evropskim demokratičnim normam. Še vedno ima od komunistov in predsednika Bučarja izsiljeni, uničujoči, trajni sodniški mandat. Zato zavestno malopridni del sodnikov ni sankcioniran za svoje nezakonita ravnanja. Saj nad sodniki ni nobene kontrole. Kot edina ni sprejela resolucije Sveta Evrope številka 1481 o obsodbi nacizma, fašizma in komunizma. Ni zadovoljivo uredila vprašanja medvojnih in povojnih morij. Pietetno se še ni urejeni skoraj 1000 morišč, grobišč. Še vedno niso pokopani vsi umorjeni na eni ali drugi strani. Ni sprejela ustrezne deklaracije o narodni spravi, ki jo je spisal, tako vztrajno zagovarjal in glede
novih dognanj sproti popravljal in dopolnjeval prav pokojni kranjski odvetnik Stanislav Klep, da bi se na njenem temelju zmogli Slovenci temeljito pogovoriti o vseh preteklih zločinskih ravnanjih, seveda na temelju resnice, grehe spoznali in se jih priznali, se za njih pokesali, posledice odpravili, si med seboj odpustili in se spravili, da bo življenje naših potomcev znosno in uspešno. Ker Slovenija ni sprejela predloga liberalne stranke o razdelitvi družbene nikogaršnje lastnine Slovencem, vsem Slovencem v celoti, so počasi slovenske oblasti in večinoma komunistični poslovodneži pretežni del slovenskega industrijskega in trgovinskega premoženja zemljo vred razprodali tujcem ali svojim slamnatim lastnikom doma ali v tujini, kot sramotno sporočilo svetu, da ne znamo upravljati svojega premoženja. Slovenija se ni debirokratizirala. Na večini področji ima bistveno preveč uradništva. Stalno se za vsako novo oblastjo povečuje njih število. Ni poenostavila in zmanjšala število predpisov. Ni zmanjšala davčnih obremenitev gospodarstva in prebivalstva na normalno mero. Zato je gospodarstvo slabo konkurenčno na svetovnem trgu. Uspehi slovenskega gospodarstva, ki niso majhni, so zato bolj plod slovenske vztrajnosti in trdoživosti. Slovenija bo morala vse to še storiti in ustvariti gospodarstvu in svojim ljudem ugodno in naklonjeno okolje. Da bi ohranili čim več optimizma in veselja do življenja, pridno ustvarjali, imeli dobre otroke, ki jih bomo dobro vzgojili, se ne sovražili in ljubili svojo v mukah rojeno domovino, želim svoji domovini po njeni 30-letnici in vsem Slovencem tedanji njen poslanec in župan Kranjski. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Hvala lepa gospodu Grosu. Počasi gre naša letošnja prireditev k koncu. Mislim, da je že čas, da vsaj povem, kako je ime skupini, ki nas nocoj spremlja. To so Mijav, Tercet, če je pa kakšna več, pa lahko tudi kaj drugega, ne? Tako. Je pa še lepš, veš. To zadnjo, ma to znate vsi, ne? In vedno ob koncu rečem, ne? Dajte malo zapet z njimi, no. Še spomnim se nekoč nekdaj, misel vleče me v kraj, kjer mala punčka s kitkami odpre. Blagoslov.
tvoje ime, Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, mi vliva moč in blagoslov vseh rodov, pridi domov. Ne zbuja me več vonj gora in deklica je izgubana, le tu ja čutim tla pozabljena, še od neba. Tvoje ime, Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, mi vliva moč in blagoslov vseh rodov, pridi domov. Moje ime, Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, mi vliva moč in blagoslov vseh rodov, pridi domov. Tvoje ime, Slovenija, skrito v srce, tu sem doma, pridaja čas, ko so zastopim v vas župni gostov, vem, grem domov. Hvala lepa. Mjav. Ponovat ste navajeni, da vedno kakšno pametno rečem, predno gremo domov. Bom danes malo drugač. Nekaj je v luftu. Namreč nekaj se res dogaja, kar smo danes slišali. Vsako leto sem tukaj na tej prireditvi z največjim veseljem, predvsem pa s ponosom, ampak toliko, kot nas je danes, nas še ni bilo. Več kot 250 nas je. In jaz se vam zahvaljujem, da ste prišli. In vas bom domov poslal z eno nalogo, ne? Glede na barvo naših las, ne? Drugo leto, ko se dobimo, ne? Pripeljte svoje vnuke, pripeljte svoje hčere, sinove, da nas bo še več in da se bodo uresničile te besede, ki smo jih nocoj slišali. Še enkrat vam hvala lepa in srečno po domov in srečno domovini Sloveniji in Bog jo živi. Lahko noč.